Nov poslovilni objekt v Šmarjeti s kuhinjo, sanitarijami in skladiščnim prostorom bo, kot poudarja županja, omogočal dostojno slovo od pokojnih. Pokopališče v Šmarjeti je naše osrednje pokopališče, kjer se dejansko po statistiki izvaja tudi največ pokopov. Objekt je bil v zelo slabem stanju, bil je brez gradbenega dovoljenja in občina Šmarješka Toplica je pristopila k ureditvi tega vprašanja celovito. Ker v pogrebnih slovesnostih veliko težavo predstavljajo predvsem manjkajoča parkirna mesta, sedanjih je namreč bistveno premalo, nameravajo v neposrednji bližini urediti še novo parkirišče s 33 mesti. Celovita ureditev naj bi občino predvidoma stala slabih 220 tisoč evrov. Projekt bomo izvajali v prihodnjem letu, javno naročilo za izbor izvajalca pa takoj po pridobitvi gradbenega dovoljenja še v letošnjem letu. Tudi nov poslovilni objekt je sicer načrtovan za enega pokojnika. Ga je možno, če bi bile kasneje potrebe po dveh večicah, pregraditi za dva pokojnika. Pač statistika pokopov je tako majhna, da ni potrebe po izgradnji dveh mrliških večic, ker imamo v občini tri pokopališča in tri mrliške večice. Ob novi poslovilni vežici bodo uredili ploščad z nadstreškom. Izvedba dostojnih pogrebnih slovesnosti bo tako mogoča ne glede na vremenske razmere, še dodaja županja.